Zdravo! Včeraj smo se s taborniki 3 ure vozili do Vicence, kjer smo se tudi danes podili. Danes si bomo pogledali center mesta, pa šli zvečer na lučke. To je glavna znamenitost Vicence in si bomo tole prišli pogledati in si zabavljati več na nekaj prihodnosti. Pa smo že pojedali. Malo smo še podružili, ampak danes smo zaključili z ogledom mesta. V bistvu gremo samo še spat, jutri imamo pa še en dan v Italiji. Danes smo sicer malo zaspali, ampak smo se vsem pravočasno odpravili iz apartmaja in danes je naš zadnji dan v Italiji in danes si bomo šli pogledati še Vilo Rotondo pa še ene par parkov v mestu in pol gremo še v Padovo pa domov. Zdaj se nahajamo pri Vili Rotonda, ki je na zadnji postanek v Vicenzi. Pa bomo pa šli še v Padovo in nazaj v Ljubljano. V resnici nam je zmanjkalo časa, da bi šli v Padovo, ampak pa smo šli na pico v Izoli. In zdaj smo po 3 urah vožnje prišli nazaj v Ljubljano in tukaj se je naš trip zaključil.